Lep pozdrav, pa jih imamo tudi v Saeki, spodnja majica volna mešana svilo. Evo, tako zgleda zadevščina, ta ima čipkast izrez. Od zadnje je zaprto, ta del med lopaticami je zelo pomemben, ker je točka samopodobe in je dejansko točka krepitve pljuč. 85% volne, 15% svile. Volna ima grelno moč, vam pomaga krepiti organe, zdaj, ker pride v tem našo deželo vlaga, po 15. avgustu pride vlaga v našo državo, v našo deželo in dejansko ta šibi pljuča. Tako da, volna krepi pljuča. Tudi če boste vi moksali, zdaj septembra, ko bomo vsak dan moksali pol urce, če mi si oblečemo spodnjo majico volna svilo, podaljšamo učinek smoksanja za celo noč. Jaz nosim celo poletje to majico za spat, celo zimo za spat in pa tudi čez dan, normalno. Zdravilna moč volne in svile. Volna greje, ima grelno moč, ko se mi preznojimo, se ona takoj posuši, ne bomo ostali mokri, ne bodo ostali mokri predeli našega telesa. Svila ima to moč dejansko hlajenja in uravnavanja mikrocirkulacije. Če imamo mi kakšno rano, kakšno preležanino, v bistvu svila favorizira celjenje, odpravlja tudi gube. Tako da to dvoje je zelo dobra kombinacija za uravnavati energijo v telesu, harmonizacije telesa, uravnavanja pH telesa, uravnavanja pH pljuč. Za celo zimo, sploh v teh korona časih, je zelo pomembno, da imamo na sebi kvalitetne materiale in dejansko tak material, ki ima tudi zdravilno moč, tako kot je ta volna mešana svila.